Otroci končno v vrtcu Videk. V Kolpi je vse več bobrov. V Sevnici je to leto Krulejevo leto. Dobro večer. Otroci iz enote Videk vrtca 5&5 Novo mesto so končno po dobrih 4 mesecih zamude v novih prostorih. Zgradili so jih v Bršljinu med vrtčevsko enoto Ostržek in osnovno šolo. Dela v notranjosti vrtca, ki s 6 igralnicami, 4 za prvo in 2 za drugo starostno obdobje lahko sprejme 110 otrok, so končali. Je pa za dokončno pridobitev uporabnega dovoljenja zaključen tudi z deli na okolici. Ta dela sicer potekajo, vendar v tem trenutku sami otroci tudi ne uporabljajo okolice, zato smo ocenili, da je vrtec še vedno dovolj uporaben. Poklicali smo naše zunanje pooblaščene izvajalce za varnost, ki so preverili še dodatno okrog varnosti, okrog vseh potrebnih certifikatov, ki ustrezajo samemu obratovanju. Poleg tega so v vrtcu še razdelilna kuhinja, prostora za dodatne dejavnosti, prostor namenjen športnim dejavnostim in prostor za vodstvo. Glavno odgovornost za zamudo pri delih župan pripisuje izvajalcu, to je Marko Mark Nival graditeljstvo, čeprav je do nekaj zamude prišlo tudi zaradi dokončnega urejanja projektne dokumentacije. Najskrajnejši ukrep je bil seveda prekinitev pogodbe in izbira novega izvajalca. Ocenili smo, da bi bil to največje podaljšanje roka, zato smo pač skušali v okviru obstoječe pogodbe priti do zaključka pogodbenih del. Nekateri otroci so v mesecih do vselitve v nov vrtec gostovali v plesnem studiu Novo mesto, drugi pa v Ostržku, vendar nad razmerami vsi starši niso bili najbolj zadovoljni. Ker vrtec prejšnji ponedeljek in torek otrok še ni mogel sprejeti, so zanje pripravili izlet v Ljubljano. In sicer v Prirodoslovni muzej. Tam so si otroci preko teh zanimivih animacij in aktivnosti ogledali v bistvu živalski svet. Hkrati smo pa obiskali še vrtec, s katerim sodelujemo, to je vrtec Ledina v Ljubljani. Otrokom so v novem vrtcu najbolj všeč? Lego kocke, take nismo imeli lani, imamo malo drugačne. Gradnja novega vrtca je stala dobrih 871 tisoč evrov brez DDV. Ali bo več kot 4-mesečna zamuda vplivala na podražitev del? Mislim, da bojo na račun teh zamud bomo kvečemu privrčevali, ker bomo mogli seveda uveljaviti pogodbeno kazen. Novi vrtec v Bršljinu je sicer prva novogradnja na področju predšolske vzgoje po več desetletjih. Letos mineva 20 let, odkar so v spodnjem toku Krke našli prvo naselbino bobrov, potem ko so bili v Sloveniji iztrebljeni v 18. stoletju. Leta 2002 so njihovo prisotnost opazili tudi ob Dobličici v Beli krajini, nekaj let pozneje pa še ob Kolpi, kjer se je, kot kaže, populacija teh največjih evropskih glodavcev močno povečala in tudi udomačila. Oglutanih vej in tudi dreves je vedno več na obeh bregovih Kolpe. Pred nekaj dnevi pa so se bobri lotili tudi mogočnih dreves, ki so delala senco na kopališču Sečje selo pri Vinici. Opažamo ga že kar vrsto let, že pravzaprav prvo opažanje gre nazaj 8 let. No in potem pred leti smo se tudi odločili za monitoring, ko smo delali monitoring vidre, smo ga razširili še na bobra, da smo ugotovili te zadeve. Se je pa očitno zdaj že sprijazno, ne, ni več tako plašen in se je približal ljudem veliko bolj. Prva opažanja prisotnosti bobra v Kolpi so bila sicer kar nekaj kilometrov nižje, v najmirnejših kotičkih pod Ziljami in Preloko. Pozneje pa tudi pod Vrhovci in drugje, pripoveduje Grabrijan. Bobrišča v tej okolici so znana že tudi dalj časa, vendar z objedanjem ni šel tako blizu ljudi, kakor zdaj. Je očitno našel svoj mir. Morda tudi zaradi panelne ograje ob reki Kolpi, pravijo domačini. Verjetno je tudi to razlog, da je miru kaj več, ne, je manj sprehajalcev zaradi tega, manj ribičev, kakorkoli nekih aktivnosti, in ker je to pravzaprav zelo plašna vrsta, mu zagotovo to ne škodi, a ne, ograja ga pri gibanju nič ne moti, miru ima pa najbrž več. Ker doslej niso delali večje škode ob Kolpi, se s posledicami njihovega glodanja v krajinskem parku niso veliko ukvarjali.
Zdaj pa, ker je to res, bom rekel, bolj na atraktivnih lokacijah, z atraktivnimi drevesi, je to malce drugače, tako da bo zagotovo treba kakšne zaščitne ukrepe izvesti. Ampak karkoli bi mi, bom rekel, tako lahko pomagali ukrepati uradno delati, je potrebno, da lastniki naredijo prijave. Formalno zaradi povrnitve nastale škode. Dejansko pa tudi zaradi tega, da se pristojne službe, in to je Zavod za gozdove Slovenije, opozorijo o dejanskem stanju. Na podlagi nastalih škod, ki pričajo o razširjenosti bobrov, namreč pristojni določajo upravljavske ukrepe, dodaja Grabrijan. Več o tem pa v jutrišnjih novicah. Šentjernejski občinski svetniki so na zadnji redni seji med drugim sprejeli nov odlok o oskrbi s pitno vodo. Krovni občinski dokument je praktično enak v vseh 8 dolinskih občinah, v katerih obvezne javne gospodarske službe izvaja novomeška komunala. Nov odlok v Šentjerneju ne prinaša bistvenih novosti, ključna pa je predvsem ta, da bodo morali uporabniki v 6 mesecih po izgradnji vodovodnega omrežja poskrbeti za lastni priključek. Stari odlok je puščal precej različno tolmačenje obveze po priključitvi. Ta novi odlok pa specificira objekte, ki se morajo priključiti na vodovodno omrežje. Na novo zgrajeno vodovodno omrežje bodo morali biti obvezno priključeni vsi objekti, v katerih so občani prijavljeni stalno ali začasno. In pa objekti, ki so določeni v klasifikaciji. Sem spadajo tudi vikendi in zidanice. Vsa naselja, v katerih je imela šentjernejska občina dolžnost zagotoviti pitno vodo, so z vodovodnim omrežjem že opremljena. Seveda pa občinski svetniki lahko izberejo, lahko odločijo tudi graditev vodovoda v zaselkih oziroma v goricah, kjer vodovod zakonsko ni potrebno zgraditi. Če lastniki bivalne objekte ali zidanice na vodovodno omrežje ne bodo priključili pravočasno, jih bo k temu pozvala občinska inšpekcija, dolgoročno pa se temu ne bo mogoče ogniti. Sicer pa si, kot je znano, novomeška komunala že dlje časa prizadeva, da bi v vseh 8 dolinskih občinah veljala enotna cena vode. Obvoznica mimo Dolinskih Toplic je že dolgoletna želja tamkajšnjih krajanov. Po letih čakanja so konec leta pridobili gradbeno dovoljenje za prvo fazo projekta, to je preboj med Roško in Pionirsko cesto. Soinvestitorska pogodba je v pripravi na Ministrstvu za infrastrukturo, pravi topliški župan. Vse tisto, kar je potrebno še paralelno pridobiti, je tudi pridobljeno, tako da čakamo samo še na zeleno luč strani ministrstva in potem se bo predvidevan spomladi tudi gradnja začela. Prvo zapičeno lopato za cesto, ki bo razbremenila promet skozi jedro Dolinskih Toplic, lahko krajani pričakujejo v spomladanskih mesecih. Iz mostu, ki pelje proti Sušicam, bo šla cesta naravnost proti osnovni šoli. Mimo osnovne šole, tam bo zagotovo malo naprej krožišče in potem bo šla cesta na Topliško vpadnico. Za ta del sta župan in minister za infrastrukturo Peter Gašperšič podpisala protokol o sodelovanju pri izgradnji obvoznice. To je želja in potreba Dolenjskih Toplic že desetletja. Vsi, ki so imeli kakršenkoli vpliv ali pa možnost vplivati na to, da bi se izgradila, so se po svojih močeh trudili. No, meni je pač uspelo vsaj to, da sem uspel izposlovati ta preboj Roška Pionirska, da bomo pravzaprav lahko izbrali med 3 variantami ali pa pod variantami tisto, ki bo najbolj sprejemljiva, torej od Topliške vpadnice na sedanjo cesto, ki pele proti Meniški vasi. Trenutno potekajo usklajevanja z urejevalci prostora, na občini pa upajo, da bodo lahko v nekaj mesecih traso dokončno umestili v prostor. Na Centru za transfuzijsko dejavnost v Splošni bolnišnici Novo mesto je potekala krvodajalska akcija za zaposlene na občinskih upravah. Tokratne akcije se je udeležilo 12 krvodajalcev iz Novega mesta, Žužemberka in Mirne peči. Lepo je, da si lahko dajalec in ne prejemnik. To je velik plus v življenju. Ne? In že zaradi hvaležnosti do tega, da lahko dajem in da ne prejemam, se vedno odzovem, če le moram. Ja, v Žužemberku v bistvu že gremo vsako leto na to krvodajalsko, ki je v šoli Žužemberk. Tako da pač leti smo se
odzval, prišel je direktor pa rekel, če gremo in pač smo se odločili. Ne. Zdaj, jaz sem že neparkrat bil, sodelovke so pa prvič tako, da mu videli. Ne. Večkrat organiziramo kakšne akcije različnih interesnih skupin, društev, podjetij in tako naprej. Tako da pobuda v bistvu je prišla sama iz mestne občine Novo mesto in tako smo tudi pred parimi leti to zagrabili. Terenskih krvodajalskih akcij nimajo v vseh krajih, zato so tokrat povabili še več zaposlenih na občinskih upravah. Smo pač letos naredili to prvič, da smo vse občinske uprave, vseh 8 občin, v katerih delamo, povabili na krvodajalsko akcijo. Moram reči, da glede na to, da je to prvič, gotovo je malo manjši odziv. Dejstvo, da je bilo nekoliko manj udeležencev krvodajalske akcije, je tudi v tem, da je trenutno čas prehladov in drugih virusnih obolenj. Kri pa seveda lahko darujejo le zdravi ljudje. Na pobudo raziskovalca sevniške zgodovine Oskarja Zorana Zeliča bo mesto leto zaznamovalo Krulejevo leto. Pred 130 leti je rojen Ernest Krulej je svojimi dejanji bistveno vplival na razvoj ožje in širše skupnosti. Bil je predvojni sevniški župan in sotvorec prve skupne države jugoslovanskih narodov SHS. Na pogovornem večeru Grajska tlaka je Zelič spregovoril o pozabljeni veličini tega domoljuba. Ernest Krulej je v Sevnici ustanovil splošno gospodarsko zadrugo, bil dejaven v mnogih društvih, še posebej v Sokolskem in Gasilskem. Deloval je na področju obrtništva, kmetijstva, zadružništva, strokovnega šolstva in pa turizma. Sevničani se ga bojo verjetno najbolj spominjali po tem, da je z ustanovitvijo električne zadruge Sevnica bila elektrificirana, dobila se razsvetljavo, da je kot župan v Sevnico pripeljal javni vodovod. V Gracu je doštudiral za inženirja geometra, vendar se ga ljudje najbolj spominjajo po pekarni in gostilni, ki jo je prevzel od očeta. Mama je zamestila kruh, ga dala v pehar, pa listek gor, pa sem ga nesla peč v Kruleju, da ga izpekel, ko sem šla iz šole, sem ga pa domov nesla, pečenga. Na gabaritih nekdanje pekarne in gostilne stoji nov objekt in še danes mu pravijo Kruljevina. Tudi Krulejeva ulica je v Sevnici in obeležje na gasilskem domu Sevnica. Kot velik domoljub je namreč iztrgal gasilsko društvo iz nemškutarskih rok. Med prvo svetovno vojno je kot član jugoslovanskega odbora deloval na konzulatu v Ženevi in ustanovil društvo tam živečih Slovencev. V okviru tega društva so si prizadevali tudi neko akcijo za v mednarodnem svetu pospešiti prizadevanja za osvoboditev in združitev južnoslovanskih narodov, kar je dejansko tudi Kruljev prispevek k nastanku kraljevine SHS oziroma kraljevine Jugoslavije. Še pred njeno ustanovitvijo decembra 1918 je Krulej narisal zemljevid SHS kot propagandni pritisk na mednarodno diplomacijo. Zelič je v Kruleju zbral veliko pisnega in slikovnega gradiva. Če se bodo našli donatori, ki bodo omogočili izid knjige, bo to obogatitev domoznanskega oddelka v Sevniški knjižnici. O takih znanih ali pa po znanih osebnostih, da se izda kaj, da ostane za nami, da bojo naši potomci tudi malo spoznali, kako je bilo, pa kakšno je bila Sevnica, ker danes zelo malo vejo. V Krulejevem letu bo več spominskih dogodkov. Med drugim Društvo Trg pripravlja igro o delu svojega znamenitega leta 1957 preminulega sokrajana. Toliko smo vam pripravili v torkovih novicah. Ostanite še naprej v družbi vašega kanala in preživite lep večer.